Trochę stała ker. Miesiąc budził. Pożegał mi lucz apartmaju. Uraj po po devet. Tak da, načelo ma nikoli ne spim tako dolgo, ampak today I did. When you're born, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't show my eyes. Just still think of me. I get a feeling you lost in my dream. Tell me I'm all that you need. But you're too far to even hear me scream. Kasa dobroga je. Ovči će hrenovke po bučke. Ko vi videli moj stres level zdaj. Tina! Kje je Tina? Mi našli smo plažo. Faj. Usred ničega. Tam je naš avto. Noben iz avto tu. Samo mi vsi ostali so s čovni. Tako da upam, da bomo uspeli priti nazaj. Na švico ful. Ja. Še malo. Upam, da ni apartma, ker si ne predstavljam vsake čit z avtom gor po teh kuteh. Tako da edina slaba stvar so tile hribi, drugače pa sam top. Mene so pa sicer ljubše te skrite plaže, ker ni dosti ljudi. Brodolomce. Prišel se je tako po hrte, pa se jezi, ker je opečen na hrtu. Včera je postonil, kak je bejle. Imate poleti rajši lubenico ali nektarine? Ne, tu je dobro. Tu ni dobro. Sicer nisem nek velik ljubitelj sadja. Velik ljubitelj sadja. Ampak imam rejo ljubenica. Da ni najbolj dobrodošla, ampak mi dva z Mišelem na vsaki plaži, ko sva vzameva par teh malih školkic domov. Tu samo v hotelu Ankaram. Prav pač to ni najbolj zaželjeno, vzameva par školkic domov.
ponavadi ene 4-5 nekje, ker drugače jih tako bo preveč, ampak rada zbiram te male školjkice, ki jih pač prinese morje na plažo, tako da sem v iskanju enih par in se javim, ko jih najdem. Ta je res ena izmed lepših, kar smo jih našla. Odpravljamo domov, preživeli smo en super dan, sicer smo malo pozno šli, ampak smo kar dosti doživeli. Pa gremo se zrihtati, potem pa gremo nekaj jest, ker smo že lačni, pa na eno pijačo. Uredili smo se, prišli smo z plaže, kar utrujeni. Zdaj pa gremo jest, ker smo že konkretno lačni. Gremo v eno gostilno oziroma restauracijo, ki je malenkost izven mesta proti glavni plaži. Reviewi so dobri, tako da se že veselim videti, kak se ponujajo. Potem pa bomo šli malo okoli in spet nazaj v apartma. Danes si bomo vzeli malo bolj na easy, hoteli smo iti v Supetar, ampak nam ne bo uspelo, ker smo precej pozni. Samo še pokazujem vam moj outfit, dokler je še svetloba. Auč. Give me a second. Tole je torbica za Shein-a, oblekica je Berška, verižica je New Yorker, prstan je New Yorker, pa imam pa tele sandalčke še z Shein-a. In pa tele metod, ker se vidi v laseh, imam tudi Shein-a, tako da, jej. Čakamo Mišela za njegov outfit check. Mijan, pridi. Evo, Mijanov outfit check je majčka, je iz, mislim, da iz Hyundai-a, ali H&M-a, ne vem. Konačno so H&M in pa sandalčki, tako kot včeraj iz CC-ja, Miško, oziroma Mišel, kolikliče Miško. Povej mi svoj outfit, od ki je kaj. Majčka iz New Yorkerja. Hlače, nisem zihar, ali Zara, ali Pullenberg. Hvala ga pa isto proti včeri, Snipe se mi zdi, tako da. Very pretty today. Hvala, tudi ti. Pred jed so Mijanovi ostanki njoko. Okay. Ker smo tako lačni. So se pogela? Ne, še ligen z grilo z blitvom, še ima pa ligen z grilo, oziroma lignje z grilo z pomfrijem. No, z Mišelom smo ravno kar pojedla potomce lignjev. Bava, zamsičila. Ljubezen gre skozi. Ja, meni je bilo čudno, zakaj imata znotraj lignjo neke bele, majhne pikice, zato ker mi v srednji šoli smo zicirali lignje in tega takrat tam ni bilo. In sem šla googlat in ba je, da se gre za jajčeca ali nekaj drugega spolnega od lignja. Mi smo to vse probali, tako fajn. Posod piše, da se to zgodi takrat, ko lige ni dovolj čist, spucan. Kar pa smo prej špekulirali pri mojih lignjih, ker so bili res konkretno slani, tak? Da je tile rekel, da se čuti, kot da bi bili ravno iz morja. To jaz pravim, pa ne morejo biti, morajo biti sprani, ker jih moraš prej oprati, pa dol kožico podegniti, pa to. Pa fun pa, fact, čakali smo 45 minut, ko so verjetno resno lovili lignje. Ja. Smo pravkar plačali te... plačali smo ravno kar lignjove potomce. Mogli bi plačati 94 evrov, oziroma 95 evrov, pa smo plačali 49,65. Zakaj so nam dali popust, ne vemo, ampak smatramo zaradi tega, ker so videli na stran skopane te lignjeve jajčece, whatever they are. Pa, da smo se pač malo gledali med seboj, pa snemali, pa se smejali, pa so videli po izrazih na obrazu, da niso ravno
najbolj pozitivni. Sicer upam, da ni kaj narobe s tem in s to hrano, ker če nas bo črvičilo, potem se mi bo zmešalo. Popust je pa 45 evrov. Moram reči, da je to ena izmed boljših sladoledov, kar sem jih jedla. Žal mi je, da niso imeli večine okusov, ker že ko smo šli v to smer, pa ko smo šli v mesto, je bila tako gužva, da smo komaj mimo prišli, pa nismo bili tja namenjeni. No in potem je šla rekla, da so to kao najbolj reviewana oziroma najbolj ocenjena slaščičarna tu. In zdaj smo šli in je bilo tako, koliko okusov, 5, 6? Ostalo je bilo vse razprodano oziroma vse prazno, tako da bomo se mogoče vrnili po takrat, ko bo pa že več izbire, no. Me prav zanima, kako je čokolada. Kaj bi ti probal? Vršnik, ima kaj več. Vršnik je mi še bilo najboljše. Moja pa čokolada, pa fejstra, da imam Rafaela, pa ga za takim. Ali pa jogurt so da imeli, samo sem pač kolebala. Sem sestavila eno res dobro kombinacijo.